Pozdravljeni. V tem videu vam bi rad predstavil, kako zadnje čase nastaja moja glasba. V pomoč sta mi te dve aparaturi. Tole je sintesajzer za kitaro. Ta mi omogoča, da poleg kitarskih zvokov na kitaro lahko igram tudi različne druge zvoke. Kot na primer saks. Ali pa bas kitaro. Seveda pa tudi različne druge zvoke. Pihalne orkestre. Tole pa je looper. To je nekakšni snemalnik, na katerega posnamem določeno temo, krog, ki jo on potem ponavlja. To izgleda nekako takole. Thank you.